20. Liv. Jubilejni 20. Ljubljanski mednarodni filmski festival. Od srede 11. do nedelje 22. novembra. Ja, ne vem, jaz imam furada Almodovarja in upam, da bo tako, pač tako njegov tak film, ne? Pa sem že blaklale v četrtek in mi je bil film ful všeč in tudi projekcija in to pač, da je v Cankarjevem domu, mi je všeč. V primerjavi z ostalimi filmi, misliš, da bo tak kot prejšnji ali kaj posebenega, kaj novega? Ja, ne vem, jaz sem ful ljubitelj pač Almodovarja in po moje bo kaj posebenega. Jo, današnjega filma pričakujem to, kar sem pričakoval od vseh Almodovarjevih filmov, skratka prikaz sodobne Španije po postfrankističnem času in to je to. Se pravi, zgodba ženske, že spet se bo v filmu pojavila Penelope Cruz, se pravi nadaljevanje te njegove tradicije ode ženske? Absolutno, mislim, da je Penelope Cruz postala zdaj ena njegovih velikih mus, ki ga navdihuje in za katero mislim, da tudi ustvarja vse te filme. Torej, filmi Pedra Almodovarja so zdaj filmi o Penelope Cruz. Almodovarja kot zmeraj. Kaj drugačnega kot prej ali tako kot ga poznamo kot klasiko? Klasiko, upam pa, da kakšen drobcek nečesa novega. Igralka je ista, Penelope Cruz? Kaj čemo? Victoria Abril je že stara, ne vem, bomo videli. Tako da pričakujem od filma. Ja, pričakujem pač, da bo dober film, tako kaj jih je vedno naredil, ali mora da var, ker je za mene najboljši režiser pač. Hvala. Za enkrat že nič, no, ker sploh pač v bistvu ne vem, zakaj se gre, no. Kaj pričakujem? Ne vem, kaj novega. Zaživite s festivalom.